Tekmovalke so se razvrstile tam od 80, se pravi, kar 10 metrov je kakovostne razlike med najboljšimi. Naslednja tekmovalka je tule Line Jar iz Norveške. Lina Jar, tudi ona blizu rdeče črte, ki je pri 90 metrov. Line Jar ima že dve zmagi doslej v svetovnem pokalu. Lani je dosegla zadnjo na domači skakalnici v Lillehammeru. 88 metrov, kar agresivno nas muči. Tudi doskok je bil ne preveč eleganten, vendar. Vse skupaj dovolj za tretje mesto, vodi torej Matel, Francija druga, Šnur, Nemčija tretja, Jar, Norveška, Pograjčeva.